Spoštovani. Nešteta krščanska znamenja in kapele nam pričajo o veri naših prednikov, o njihovi ljubezni do Boga in cerkve. Priča nam o tem, kako je katoliška vera globoko prežela vso slovensko bit. Mnogi govori in reki se naslanjajo na krščansko izročilo. Mnogi dosežki našega naroda so povezani s krščanstvom. Bližinski spomeniki, ki so najstarejši znani ohranjeni zapisi v slovenščini in najstarejši latinični zapis v kateremkoli slovanskem jeziku. Prva slovenska knjiga, prevod svetega pisma, opismejevanje naroda in široka dejavnost Mohorjeve družbe, ki je preko knjig povezovala Slovence po svetu. Naša domovina pa ni posejana le s krščanskimi znamenji in kapelami, ampak tudi z zamolčanimi in prikritimi kraji, ker je bila prekrita klim mučencev in kjer še ležijo njihovi posmrtni ostanki. Mučencev, ki so izpričali to ljubezen do konca, z svojim življenjem. Danes smo zbrani v Kočevskem rogu, na enem od več kot 700 komunističnih povojnih morišč, ki težijo našo domovino Slovenijo. To so kraji sovraštva, trpljenja, smrti, a so tudi kraji ljubezni, odpuščanja, Božje milosti in luči. V času največje stiske in najtežjih preizkušenj, ko se je naš narod boril za preživetje in v nasprotju z navodili Kominterne, je Komunistična partija Slovenije pričela revolucijo na Slovenskem. Po skoraj dveh letih sodelovanja komunistov z nacisti, vsod podpisa pakta Ribbentrop-Molotov do napada Nemčije na Sovjetsko zvezo, so komunisti opustili retoriko protiimperialističnega boja in privzeli masko in taktiko osvobodilne fronte. Z retoriko osvobajanja so slepili mnoge, ki so verili, da se bojujejo proti okupatorju, ob tem pa uvedli krvavo revolucijo, katere namen je bil vzpostavitev komunističnega režima in tudi sprememba značaja slovenskega naroda. Za izvedbo niso odlašali. Bosove trojke likvidatorjev so načrtno pričele povijati vodilne in javne osebnosti. Ubili so Fanovša Emerja, ki je snoval slovensko narodno gibanje, ilegalno, demokratično odporniško gibanje proti okupatorju. Ubili so Franca Župca in Jaroslava Kikla, ki sta si prizadevala ohraniti delovanje Slovenske univerze v Ljubljani v času italijanske okupacije. Ubili so Iva Prešuha in Fortunata Majdiča iz Slovenske legije, prve skupine, ki se je ilegalno organizirala za boj proti okupatorju. Ubili so dr. Lamberta Erliha, ki je predlagal samostojno državo Slovenijo, ki ne bi postala prava Švica v vzhodne Evrope. Umorili so bana Marka Natlačena, ki je bil dal pred okupacijo uničiti vse zapise zaupnega značaja glede komunistov, da bi komuniste obvaroval pred fašisti, saj je upal, da se bodo borili za slovenski narod. Ubili so mnogo ljudi. Umori nad 1000 vplivnih Slovencev pa se niso končali z umorom telesa. Žrtvam so vzeli tudi dobro ime, ko so širili lažne govorice. Nekaterim so tudi oskrunili ali onemogočili grobove, da še danes ne vemo, kje čakajo na vstajenje. Vendar se morija ni končala z vojno. Na liku revolucije so žrtvovali še na 1000 Slovencev, ki so jih pomorili po koncu vojne širom Slovenije. Za mnoge izmed teh, katerih morišča so znana, še ni možen dostojen pokop, kljub demokratični ureditvi Republike Slovenije. Ob teh bolečih dogodkih velja pozornost usmeriti na Kristovo soosvarilo. Naj se ne bojimo tistih, ki so sposobni ubiti telo, ampak tistih, ki morijo dušo. Komunistična partija je načrtno delala na obeh področjih. Morila je telo in dušo. Ustrajno je poskušala lomiti hrbtenice Slovencev, da bi res postal narod hlapcev partije. Da bi izginil lesk iz oči slovenskega svobodnjaka, da bi izginila vsaka sled Božjega in svetega v našem narodu. Sveto ni bilo več življenja. Sveta ni bila več družina.
Nova družba ni bila več pojmovana kot občestvo. Svojo veljavo ste izgubili tudi strokovnost in pravni red. Veljala je le arbitrarna in menjajoča se volja partije. Izvajali so vse mogoče odtenke nasilja. Ulili so teror in nezaupanje, ki je prodrlo do najožjih članov družine. Mnogi so za desetletja molčali o doživetih strahotah Srba, ki je žel življenja, in kladiva, ki je uklenil narod v okove totalitarizma. Povojni povoji so se dogajali skoraj stoletje po izidu okrožnice Qui Pluribus, papeža Pija IX., ki je strogo obsodil komunizem, tisto zloglasno doktrino, ki je popolnoma v nasprotju z samim naravnim pravom in če bi bila enkrat sprejeta, bi popolnoma uničila zakone, lastnino in postesti vseh ljudi in celo družbo samo. Preroške besede so že stoletje pred začetkom komunističnega režima na Slovenskem opozarjale na ta strup in kislino brezbožnega izvora, ki je razkrajala in še razkraja družbeno tkivo. Cerkev v pokrožnici Qui Pluribus iz leta 1846 je večkrat obsodila komunizem in kazala na škodo, ki je vnašal v svet. Papež Pij XI je v okrožnici Divini Redemptoris leta 1937 opozoril, kako si komunizem prizadeva razgraditi krščansko civilizacijo, da ta revolucija po svoji širini in nasilju presega vsa dotedanja preganjanja cerkve in grozi ljudstvom širom sveta, da zapadejo v barbarstvo hujše od tistega, ki je zatiralo večji del sveta ob prihodu odrešenika. Po besedah tedanjega papeža so bili prvič priče hladno načrtovanemu spopadu med človekom in vsem, kar je Božje. Krščansko civilizacijo ljubezni in življenja naj bi zamenjala civilizacija sovraštva in smrti. Novega človeka, ki po Kristusovi odrešilni daritvi in s pomočjo Božje milosti sodeluje v skladu z originalno Božjo zamislijo, naj bi zamenjal novi komunistični človek, ki svojo poklicanost in danost zanika. Tako grešil svojem bistvu, ko svoje sodelovanje s stvarnikom podreje imanentnemu idealu in prijateljstvo z Bogom zamenja za služnost maligu. Škof Gregori Rožman se je nevarnosti komunizma dobro zavedal. Leta 1948 se je v Clevelandu takole spominjal svojih odločitev in delovanja. Kakor ni bilo nobene nevarnosti, da bi se ljudje navzeli nacizma in fašizma, tako je v partizanstvu največja nevarnost bila prav v tem, da se ljudje v tako imenovanem osvobodilnem gibanju navzamejo komunizma. Narodu ni moglo biti jasno, kakšno gorje pripravljajo komunisti, narod si ni mogel misliti, da bi kdo predzvestno izrabil osvobodilno gibanje, za kaj drugega kot resnično osvobojenje. Zato je svaril in naročal dušnim pastirjem, najodločno, brez ozira na težave in nevarnosti, opozarjajo ljudi na komunizem. V svetem letu 1950 je škof Gregori Rožman na praznik Kristusa Kralja obiskal Kalistove katakombe in se je spominjal obiska iz leta 1938. Živo sem se spomnil zadnje svoje maše pri istom oltarju v poletju 1938. Tedaj je stala okrog oltarja četica mladih apostolov, članov dijaške katoliške akcije. Tistih fantov ni več mnogo pri življenju. Ob komunistični revoluciji so bili pomorjeni, ostali so zvesti do smrti. Danes imamo tudi katoliški Slovenci svoje katakombe, kjer počivajo izmučene in strte kosti tisočev, ki so bili mučeni in poviti, predvsem za voljo tega, kar niso hoteli služiti pred Božnim silom. Kraške jame na Kočevskem, zapuščeni jaških, hudojamskih in hrastniških premogovnikov, protitankovski jarki teharski in še mnogo kje so naše katakombe. Niso vsi, katerih kosti v teh jamah trohne verskim učenci v crkvenem smislu, a mnogi med njimi so. Kakor nekoč iz rimskih, tako bo zažarel tudi iz naših katakomb svetu, svetu žarek vodočih Božjih zmag. Kristus vincit.
Komunistični režim, kljub svoji sprevrženosti, ni uspel predrugačiti in zlomiti vsega. Generacija, ki je trpela in se branila pred komunistično revolucijo, je tudi doživela propad režima in nastanek samostojne države Slovenije. Kot Mojzes so ugledali obljubljeno deželo. Osamosvojitev je uspela v naporu Slovencev v Sloveniji in po svetu, tistih, ki so pretrpeli leta suženstva v režimu in tistih, ki so bili prisiljeni zapustiti vse in so zaživeli v tujini. Tudi vseh, ki osamosvojitev niso doživeli, a so v srcu Slovenijo nosili do konca. Teh, ki so se vrnili in onih, ki so zaspali na tujih tleh. Utrudno streho lastovka se vsako leto vrne, a mene tuja zemljica za vekomaj zagrne. Na križ na grobni v tih spomin takole mi zapiši. Tu, sredi pampe žalostne, naš dedek dotrpel je. Do zadnjega, po domu hrepenel je. Obljubljena dežela pa ni bila le dosežen cilj, ampak je novo izhodišče in naloga. Iz preteklosti, ki je zakorenjena v bolečini, izhajamo. Za seboj puščamo noči groze in strahu, prehajamo. V dan, ki je čudovito jasen, vstajamo. Prinašajoči zročila in darove naših prednikov, mi smo sanje in upanje naših predhodnikov. Izhajamo, prehajamo, vstajamo. Razpad komunističnega režima je hkrati pomenil razplot komunistične zmote, ki v mnogih oblikah še danes razkraja družbo. Filozof dr. Milan Komar je razplot marksizma povzel v 12 točkah. Med njimi so nezanimanje za objektivno resnico, pomankanje smisla za naravni red, saj kjer ni resnice, ni morale. Prvenstvo prakse, saj kjer ni naravnega reda, kontemplacija ni potrebna in vredno je le človeško delo. Ter zatom dostojanstva človeške osebe, vprašanje identitete in kvalitete. Ljubezen do Boga in naroda med drugim tri odgovor na vprašanje. Kako obnoviti vse, kar je bilo izbrisano, porušeno in pokvarjeno? Iščite najprej Božje kraljestvo in njegovo pravičnost in vse to vam bo navrženo. Saj Bog nalomljenega trsta ne bo zlomil in tlečega stenja ne ugasil, zvesto bo delil pravico in nam zagotavlja, glej, vse delam novo. Pred komunističnim zavzetjem Rusije nam je Bog poslal angele in njegovo mater Marijo, ki so se prikazali postričkom v Fatimi. Prošnja sprevrnenja, molitve, pokore, zadoščevanja za naše grehe in grehe sveta, posvetitve pred zmaležni zamino na svetu je veljela tedaj in velja tudi danes. Velja tudi Marijina obljuba, kateri izpolnitev še čakamo. Sprevrnenje Rusije in obdobje miru na svetu. Današnji svet za svojo rešitev potrebuje predvsem delovnih svetnikov in v svojem nagovoru članov Marijine kongregacije položijo na srce blaženi Lojze Grozde. V razvoštvu se lahko zoprstavimo samo svetostjo. Kdo so svetniki? Navadni ljudje, ki si vsak dan prizadevajo slediti Bogu, oziroma živeti resnico ljubno in razdajajoč se iz ljubezni do Boga in drugih. Bog je ljubezen, resnica in življenje. Vse, kar se oddalji od njega, ne bo imelo teh atributov in bo vodilo v sovraštvo, laž in smrt. Zato si prizadevajmo za ljubezen, resnico in življenje. Ob zaključku okrožnice Divini Redemptoris nas papež Pij XI prosi, da se zoprstavimo v predzboštvu z ljubeznijo, pečatom Kristusovih učencev, ki se kaže v potrpežljivosti in prijaznosti, ki dobrohotno opozarja in popravlja tiste, ki so dalijo od Božjih zapovedi, poti resnice in pravice, ob tem pa se izogiba vsakega pokroviteljstva. Vabi nas, da opravljamo telesna in duševna dela usmiljenja.
Pomagaj nam, Bog, da to udejanimo. Mrliče pokopavati, žalostne tolažiti, žaljivcem od srca odpustiti, grešnike svariti, za žive in mrtve Boga prositi. Iz ljubezni širiti Kristusov nauk odrešenja, da ga vsi spoznajo in vzljubijo. Iz iste ljubezni pa še bolj goreče negovati odnos do vsega, kar je slovenskega. Človeka, jezika, kulture, naroda in zemlje. Ni ljubezni vred resnice. Na tem svetem kraju prosimo Boga moči in pomoči, da bomo hoteli videti in znali povedati, kaj se je zgodilo. Da bomo pričali za resnico, da bomo prenesli svetli zgled naših mučencem pod očim brodovom. Predvsem pa, da nas trenutek smrti najde pripravljene, tako kot so bili oni. Z izprašeno vestjo, z rožnim vencem v roki, z molitvijo na ustih, v stanju posvečujoče milosti, odpuščajoč vsakršno krivico. Verujemo v občestvo svetnikov. Na tem svetem prostoru niso samo posmrtni ostanki mučencev. Mučenci sami so živo navzoči kot del poveličane cerkve, ki nas spremlja in se z nami bori, da dosežemo nebesa. Slovenski mučenci, prosite za nas. Bog je življenje. Kjer sta kladivo in srb kosila smrt, je ostala praznina. Ne le tiste generacije, ampak vseh bodočih rodov, možnih potomcev, ki jih ni in jih nikdar ne bo. Lahko pa se borimo za življenje današnje generacije in za bodoče slovenske rodove s kulturo življenja. Da bi se veselili otrok, da bi se želeli družbe mladih in starih, da bi se vsakdo, ki je bil spočet, bil rojen in vsakdo, ki je rojen, umrl tudi naravne smrti. Da bi nam ne bilo vseeno za dogajanje v naši družbi, saj po besedah dr. Komarja z nezanimanjem potuje smrt inkognito. Kličemo Svetemu Duhu, Duhu življenja, kar je suho, spet zali in ozdravi rane vse. Slovenski narod se lahko ponaša z mnogimi dosežki, vendar je najbolj dragoceni žrtev tisočih pričevalcev za vero. Ko je prišla ura žrtve, so kratko sprejeli kelih in palmo mučeništva, umirajoč za molitvijo na ustih. Pridružili so se Kristusu na Kalvariji. Umorjeno je bilo njihovo telo, a odrešena duša, ki čaka na dan ustajenja, ko bo v poveličanem telesu zablestela v vsej Božji slavi. Kako obnoviti vse, kar je bilo izbrisano, porušeno in pokvarjeno? V mislih jasnost, v načrtih zahtevnost, v dejanjih kakovost, v skupnosti vzajemnost, v vsem odgovornost, v dušah svetost. Prizadevajmo si za svetost, za narod svetnikov, za molitvijo in zavestjo, da je naša moč v Gospodu, ki je ustvaril nebo in zemljo.